Kaj misliš o piratizaciji na lastno nekomercialno uporabo? Jaz se totalno podpiram in sem tudi bila kriminalizirana, če bi bilo to pač prepovedan. Zato, ker se mi zdi, da znanje more teči. Zakaj bi informacije, kjer je koli, se bila tudi za filme, za kar koli, glasbo. Drugo je pač, če se to piratizira za komercialne namene, to seveda se pri plačati, ampak če za osebno uporabo, ne vidim problema, da bi to kriminaliziralo. Ja, res ne, zato ker pol bi se, ne vem, večina ljudi ima vsaj dva filma na računalniku, pa ne, mislim, pa smo vsi kriminalci, ja, ne vem, jaz se ne počutim, da kradem, kadar downloadam, res ne, mislim, nimam te slabe vesti, čeprav. Razumem, da je en moral vložiti v to neko delo in se en to čisto spoštujem. Sam kupam one stvari, ki so mi bolj res všeč. Tako, da bi pa zdaj kupovala vse, nimam to gnarja, bi bila zelo prekrajšana, če bi morala vse kupiti, ker se nastavno ne bi mogla prvoščiti stvari. Ja, ker dejansko res folk ful faše, ne, zaradi tega, ne, pač enko, ne vem, pač eno veliko podjetje seveda ne bo noč, pač seveda bodo dobili ne neko gnarja in bodo pa mečko bodo seveda skupili, ampak manjše podjetje pa bodo seveda zelo veliko skupila v tem, pač en uploada na internet in to je to, ne bo benzino boješ kupov, če ta link najde, sam spodbuja pa tudi raziskovanje, spodbuja tudi več odprtost v raznih stvari, ker če je za ston, pa ti sam za ene dvema vklikamo dobiš nekaj, pa zveš nekaj novega, to se mi zelo zelo lobo, sam seveda pa možeš tudi nekaj dati nazaj. Torej pač možeš biti fair, samo to. Jaz mislim, da bi se mogel živeti od stvari, ki so pač, ne vem, oživo narejeni, torej pri filmih, predvajanje v dejanskem kinu, pač pri glasbenikih live acti, ne vem, čistko, če govorimo o umetnosti, ne vem, ker se pa tiče patentov, pa bi mora reči tudi, ne vem, toliko spet, no, o tem. Ja, podpiram krajo. Intelektualne lastnine, ki se mi zdi, da nam to pripada. To nam pripada. K sreči se, da nam danes obstaja internetna stran, ki omogoča vse to. K sreči. Čeprav veliko ljudi ne ve, ampak imam dostop do določenih strani, ki so do katerih moraš, pri katerih moraš biti uporabnik, ne? Tako da ja, seveda uporabljam. Ja. Nisem se kaj preveč opredeljeval glede te teme, ne? Sicer mislim ja, da dostop do teh stvari bi mogel imeti vsak, ne? Po drugi strani imaš pa neke avtorske pravice in umetnik mora od nečesa tudi živeti, ne? Mora imeti neke dohodke, ne? Tako da zdaj vprašanje, s kire sfere bi se pa financirali, recimo umetnike ali pa karkoli, ki nekako objavljajo na tem javnem prostoru te svoje izdelke, ne? Sicer sam seveda uporabljam te zadeve, ne? Osebno mislim, da ne gre ta denar pač direktno ustvarjalca, avtorjev, karkoli, ne? In da se ne neke prek nekih posrednikov to pa prodaja naprej, ne? Tako da to je definitivno pozitivna stvar piratizma potem, ne? Ampak osebno, tako kot sem rekel, mislim, da bi bilo najbolj, da se bolj prostovoljne prispevke nakazuje direktno, se pravi, avtorju, ne? In s tem se lahko tudi avtor znebi nekih založb in podobnih umestnih nekih stopanj, ne? Tukaj mislim, da bi se lahko iskali neke rešitve, ne? To spet ne vem, kaj ne rečem, ga po eni strani pač mora spoštovati, ne, izvajalca, pa koliko on trud vloži, pa da se njemu tudi vrne nekaj od tega. Po drugi strani je pa to že toliko cajta zdaj, da ne morajo kar po v letu 2012 tu kinto vsega. Če bi šli meni na moj računalnik, jaz imam sparti sa toliko zlodan, da me lahko za cel life pošljajo, ne vem, v zapor, kaj tako odplačalo nikoli v življenju, ne bom tega, ne, pač meni se zdi to tako, no, ne morajo pač zdaj. Če bi pač hotel nekako to smer delati, bi mogli že malo prej razmisliti ta nekaj, ali pa prej za jezid, ker če bojo šli zdaj to delati, bo pač res mayhem, ljudje pač ne bojo tega kar tako sprejeli, se mi ful ne zdi kul, no, da nekako, ker je vse že prepozen, se oni ene močne ukrepe spomnijo. Piratizacija, ja ne vem, mislim, da je pač to, da lahko nekaj potegneš iz interneta, je predvsem dobra reklama za izvajalca. Drugač pa, ne vem, ne zdi se mi to piratstvo, ne vem, nek tak problem, da bi se boril proti njemu. A da je, misliš, da kdo nas gubi dejansko zaradi? Ja, mislim, da samo nas gubi sam. Najbolje nas gubi.
I think that it's probably fine. I think that, I mean, most things should be open source software, and a lot of technologies are great and they want to make money off of it, but they got to realize that it's going to get pirated and people are going to use it, and yeah, I don't think it's too bad.